In ta tip, ne, prav, si rekel, tebe fotar ni naučil kozjih molitvic, to se ne dela, to moralno ni prav, da ti mečeš po tleh papirčke, kdo jih bo pa pucal? Si rekel, kolega tvojega prijatelja, on pa vse papirčke daje v žep. Si rekel, ti pejte fotru reči, fotar, ti si car, ker jaz čutim, kaj je moralno prav. Ti pa reči, fotar, nisi me naučil kozjih molitvic. Ne, molitvic. Tole je bil mal rahel uvod, preden začnem pa zdaj s to knjigo, ki sem jo napovedal, The Book of, ne Eli, ampak Ilej, ne, se izgovori. Knjiga neke moralne dolžnosti, knjiga odrešitve, ne, je dejanski prevod. Govorimo o Bibliji. Ne. Knjiga, ki je bila v Sloveniji spregledana, ker je neka prokrščanska, leta 2010 je bila posneta, Denzel Washington, igral naslovni vlogi, pa so tam neka Mila Kunis, pa tam nek Gary Oldman, pa brata Hardaway, ko sta že Hughes, brata Hughes, brata Vajševski sta matriko posnela, ta brata Hughes sta pa to knjigo odrešitve 2010. Upeljal bom pa še en film, kjer igra pa Samuel L. Jackson, Unthinkable. To je pa nepredstavljivo. Tudi 2010 posnet film, ki govori o moralnem razsojanju. Ta dva filma bom poskušal narahlo odkati v to moje predavanje. Začel bom pač tako, ne, da se je 40 let od 2010 ali pa 30, po neki katastrofi, po nekih atomskih bombah, ne, po celem svetu je vladal kaos, postapokaliptični časi so bili. V teh časih ni bilo ne zakonov, ne ustave, moralna razsodnost je kolabirala. Ne? Anarhizem, kaos, vse je šlo narobe. Film govori o Ameriki, ne? Snemanje pa film bil v Meksiku. Ne? Pokrajina taka kot v Arizoni in ta glavni junak, Ilej, ne, gre peš s tisto knjigo, na hrbtu z Biblijo v nek moralni geto, ki pa je bil v San Franciscu na tistem znamenitem otoku, kjer je bil nekoč Alcatraz, zapor. Ker on je slišal, oziroma zdelo se mi je, Bog ga je vodil. Ne? Ker je tega Boga, v Sloveniji ta film ni priljubljen. Bog ga je vodil s to knjigo v ta moralni geto, kjer so vladali zakoni, ne? Oziroma zakoni, moralne norme. In Denzel Washington, glavni junak, je hotel to knjigo, zadnji izvod, ne bom rekel prešvercati, ampak prebiti se je hotel skozi ves ta kaos in ustoličiti moralne sodbe Božje v tej družbi. Družba je bila popolnoma izgubljena, jasno, da je bila izgubljena, zato ker ti otroci, ki so gor rasli v tem obdobju po atomskih vojnah, niso imeli staršev, niso imeli pravilno razrešenega Oedipovega kompleksa in psihoanalitično korektno bi se reklo, da niso imeli moralne razsodnosti, ker niso doživeli miljeja primarne družine, Oedipovega kompleksa niso razrešili, moralnega kompasa niso imeli ponotranjenega. In ta Biblija je bil edini plonk cegelc družbi, da bi vedeli, kako se naj ravnajo, da bo kompatibilno, harmonično živeti po nekih moralnih normah. In edino geto na Alcatrazu je to upeljal. Tam so bili neki modreci in ta Ilej, Denzel Washington, se je prebil na koncu filma na ta otok. Spotoma mu je pa knjigo ukradel na zelo podel način en bad guy. Gary Oldman ga igra, tega bad guyja. On je pa s hordo svojih anarhistov to knjigo vedel je, da je rabi, da bo vzpostavil red na svojem teritoriju, ker vedel je, tako kot je vedel Bertolt Brecht, da je knjiga orožje, vzemi jo v roke. Knjiga je orožje, vzemi jo v roke. In ta bad guy je tudi vedel, da je knjiga orožje, s katerim se da manipulirati. On je imel pa to idejo. No, ta knjiga na koncu, ki jo je dobil, je bila pa v Brajlovi pisavi, njegova žena je bila pa slepa. Ampak je tako grdo ravnal s to ženo, da je rekla, da je pozabila Brajlovo pisavo. In njega je bilo groza. Zato, ker ni mogel vzpostaviti reda v svoji kaotični družbi, Boga se niso bali, ni bilo Biblije, moralnega kompasa niso imeli, ker otroci niso rasli v primarnih družinah.
ob močnem očetu in feminilni mami. In na tak način se vzpostavi pri otroku fundament, na katerem pozneje gradi moralno razsodnost. In se znajde v življenju in je kompatibilen v družbi tako, da je nemoteč. Ne, da ima nek moralni imperativ, kategorični imperativ, kot bi rekel Kant, nekje v zavesti, pa v nezavednem. Če imaš Nadjaš pravilno sformatiran, ne, z močnim očetom, pravilno edip, boš imel kategorični imperativ ponotranjen. Če pa nimaš te sreče, da očeta ni ali pa je simbolno kastriran, pa rabiš plonk cegelc, Biblijo, ustavo, zakone. Point tega filma je, da ljudje niso imeli moralne razsodnosti, zato so rabili Biblijo. No, zdaj bom pa prešel na en segment, ne, jaz sem rekel, da sem šel svoj čas, oziroma da ta film ni v Sloveniji sprejet, ker je zelo krščanski. Ne. Jaz sem pa svoj čas sesul v družinski zakonik in šel predavati oziroma na okroglo mizo na škofijsko gimnazijo. Jaz kot edin levičar sem se tam Metka, Zevnik, Primc pa tako naprej. Jaz sem sodeloval v neki okrogli mizi, kjer so prišli smetiti, se pravi nergat, spotikati to okroglo mizo legebitrovci. Par gejev je bilo tam, ki so motili, upili, žvižgali, spotikali tisto okroglo mizo in jaz sem rekel, evo, to je eklatanten dokaz, da geji nimajo moralne razsodnosti. Namreč moja nadležna tema je, da ni problem gejev ta, da imajo spolno usmeritev napačno, zaradi napačnega Oedipovega kompleksa. Ampak problematično je moralno razsojanje, ki ga imajo mnogo gejev, takega, da bi rekel, z moralnega vidika so pokvarjeni. Ne zato, ker imajo tiste homoseksualne prakse, ampak ker ne čutijo moralnega imperativa, ponotranjenega v nadjas. Oedipa niso razrešili, kar pomeni, ni bilo očeta, tako zelo je bilo narobe v družini, da je otrok, deček postal gej. Ni problem, da je gej, problem je, da je moralno razsojanje. In jaz sem tam tako razpravljal in vsi so kipeli od sreče, tisti krščanski dijaki, učiteljski zbor, duhovniki, ne, krščanska srednja je bila tam. V eni točki sem pa rekel, ne, da jaz sem pa ponotranil moralni imperativ z močnim očetom, feminilno mamo in jaz ne rabim Boga in Biblije, zato da bi čutil, kaj je moralno prav. Jaz čutim moralno prav znotraj sebe, ker imam močen nadjaz. Pač zdaj ne govorim samo všečno o sebi, ampak tak sem. Močnega očeta sem imel, nežno mamo in mene vest peče, če počnem nekaj, kar ni prav. In ko sem jaz rekel, da jaz ne rabim Biblije, tukaj je stična točka s tem filmom, da jaz imam moralni imperativ ponotranjen, ker sem pravilno razrešil Oedipov kompleks. In moja kampanja 2012 proti družinskemu zakoniku se je imenovala za pravilno razrešitev Oedipovega kompleksa. Sam sem bil tam levičar, skupaj z GAT, ali kaj so bili takrat, se pravi to cerkvijo, pa vsemi tem Metka, Zevnik, Primc, pa tako naprej, sem jaz dal moje prijatelje, mojo politično usmeritev na stran in sem se zavzemal za to, da ima otrok, očeta in mamo. Leta 2015 sem imel kampanjo, ki se je pa imenovala Levičari za pravice otrok do očeta in matere. Kar pomeni, če ima otrok, po mojem videnju, psihoanalitičnem videu, Freudovem videnju, če ima otrok, očeta in mamo, ima osnovne možnosti, da pride do moralnega razsojanja, da se v življenju znajde. In ta okrogla miza na tej krščanski gimnaziji, škofijski, ni šla na YouTube, ker sem jaz rekel, da ne rabim Boga, da bi vedel, kaj je moralno prav. Zdaj se bom pa dotaknil pa temeljne teme, ki jo hočem tukaj obdelati in sem se jo že dotaknil, to je pa Oedipov kompleks. To je pa fundament psihoanalize in fundament hkrati vsakega poznejšega moralnega razsojanja, dečkovega moralnega razsojanja. Deklicino moralno razsojanje je malce drugačne, pa bom se tudi tega dotaknil. Malo bo neljubo, mogoče za ženske, ampak moj iskren namen je naučiti, nekaj podučiti, se pravi predstaviti psihoanalitično teorijo na način, kot jo še Freud ni tako detaljno predstavil, kot jo bom jaz. Freud je sicer govoril, če bo kdo želel, recimo v tej knjigi, metapsihološki spisi, tam na strani 334, jaz in ono,
govori, da je ideal jaza, govori sicer, ki je sinonim za nadjaz, da je nadjaz dedič Oidipovega kompleksa, kar pomeni, da mi v odraslosti čutimo, kaj je moralno prav, govorimo o dečkih, moških, če smo pravilno razrešili Oidipov kompleks. Zdaj, ta je neka osnovna teza, s to tezo so seznanjeni vsi psihostrokovnjaki, tudi intelektualci, filozofi, sociologi, načeloma se ve, da moralna razsodnost se v človeka naseli skozi Oidipov kompleks, ki se zgodi v falični fazi, se pravi 3. do 6. leta. Freud je rekel, otrok je oče odraslega človeka v vsakršnem smislu, predvsem pa v moralnem smislu. Danes, ko se nam sesuva družba, ko celo poslanci, neotesanci, predvsem te na levici, sorry, da moram to reči, Miha Kordiš, kaj ta počne, No, za te poslance je bil sprejet, sami so sprejeli nek etični kodeks. Zato, da ne bi počeli teh nemoralnosti, ki se zdaj v parlamentu dogajajo. No, in če bi želel kdo res razumeti ta kontekst moralnega razsojanja v povezavi z Oidipovim kompleksom, bom zdaj poskušal pa res povedati, kako to psihoanalitično gledano, kako to je. Namreč, osnovna želja, ki se otrok, govorim zdaj o dečku, celo otroštvo, prvih, rekel 6 let, neizmerno želi. To ni lizika, to ni ne vem kaj, to ni igračka, to je mamica. Osnovna otrokova želja, dečkova želja je mamica. Dečkova je potem tudi, dekličina je tudi oče, Ona zamenja objekt želje, iz mamice gre na očeta. Deček, sin vedno ostane pri istemu spolu, pri mamici, ampak v enem trenutku, v kastracijski fazi, v obdobju Oidipovega kompleksa, spozna z logičnim sklepanjem, da si mamice ne sme želeti. Dobro si zapomnite. Deček v eni točki spozna, da si mamice ne sme želeti na način, na kakršen si mamico jemlje očka. In mora si jo imati. Očka je tisti, ki po noči spi z mamico. Kaj zdaj to pomeni? Spi z mamico. V tej oidipalni fazi, falični fazi, falus je tale, rekel, privesek, lulček. V tej falični fazi se oba spola seznanita z anatomijo spolnih organov. Kar pomeni, da deček, ko pride deklica, sestrica iz porodnišnice domov, ko pride sosedova deklica, ne vem, k njemu pa reče, mene pa lula, hlače dol, počepne in lula. In deček to vidi. Zdaj kaj pa vidi? Z njegove pozicije on vidi med nogami kastracijski nič. Prerezano je tam, odriti tam od popka do trtice, to je prklano, tam ni nič za dečka. Deček, ko to zre, ga je groza. On sebe prepozna kot kastratibilnega. On predpostavlja, da tudi on lahko postane deklica, ne cel, kastriran. In on pripiše, in to se mora zgoditi, pripiše kastracijo očetu. Temu veličastnemu, mogočnemu prvemu bogu se reče, očetu, ki po noči spi z mamico. Mora spati. Se pravi, lastnik mamice je oče. Oče je bitje z lulčkom. Zdaj tist nima zdaj glih lulčka, on ima, tam ali ima muhco, on ima pa pitona. Se pravi, želja po velikem, nas moških se napada iz teh 3, 4, 5 let, ob soočenju z anatomijo genitalij nasprotnega spola pa ideji, da očka z mamico nekaj počne. Mali Hans je to Freudu govoril, pa očetu. Očka, Freud je bil zraven. Jaz vem, da ti z mamico nekaj počneš. Pa vem, da ima lulček neko pomembno vlogo. Ne vem točno kakšne. Kakšne vloge? Kakšno vlogo ima lulček, ker konc koncev pa ta mamica v svoj trebušček nekako dobi bratca, sestrico. Ženske so noseče, tam v trebuščku imajo dojenčka, kako to not pride. Ja, očka to nekako ustavi. Pravilno razmišlja mali Oidip ali pa mali Hans. In ko on to z miselnimi akcijami skompatibilizira, ugotovi, da se njemu lahko zgodi kastracija,
Se pravi, lučka se mu da odrezati, postane ne cel, tako deklica, v njegovih očeh to pomeni nič vreden. In te groze, deček ne more prenesti na tak način, da bi rekel, ok, mi ga boš podrezal, pa deklica naprej. Ne, on takrat, ko spozna, da je kastratibilen, da mu očka lahko odreže lučka, se zamisli, kdaj mi ga pa očka to odrezal, ko nisem priden. Ne, to pol sledi. Osnovna poanta predavanja je, da si deček spozna, da si ne sme želiti mamice, ne sme si jo želeti, ker če si jo želi, sledi kastracija. Kastracija pa ultimativna groza celega otroštva, temeljni objekt želje, mamice si jaz ne smem želeti na način, kot si jo želi očka, oziroma kot jo očka ima, po noč z njo spi. In ta groza, da si ne smem želeti mamice, je fundament, dobro si zapomnite, tega ne vejo vsi psihostrokovnjaki, fundament, na katerem se pozneje v odraslosti gradi moralno razsojanje. Ko dajemo na vago, kaj smemo, kaj ne smemo, ko si nekaj začnemo želeti, tam neke milijone, si želimo, ne vem, grobo rečeno, eno dobro mrho nažgati, dobra mrha je pa od našega prijatelja. In zdaj, ko si mi nekaj ne smemo želeti, vemo pa, da se ne smemo želeti, ker je kultura taka, da znamo iz kulture razbrati, kaj mi ne smemo si želeti v odraslosti, krasti milijone, lagati ne smemo, ne čustvovati z eno dobro mrho, ki ni naša, varati ne smemo, s tam neko našo, ne vem kako, vdano ženo, partnerico, punco. In ko mi vemo, da ne smemo nekaj narediti, naše nezavedno, dobro si zapomnite, naše nezavedno, asociativno prepozna paradigmo, prvo paradigmo, osnovno paradigmo iz otroštva, ko si mi nismo smeli želeti mamice, ker je sledila groza, kastracija. In smo mi naselili takrat v fundament moralnega razsojanja tabu incesta. To je biser na kroni moralnega razsojanja. Nadjaza, superega, vesti, ki peče. Pravi moški si ne želi podreti babo svojega najboljšega prijatelja. Celo več. Jaz poznam primere, ko so se prijatelji skregali med sabo, ker je rekel prijatelj, najboljšemu prijatelji, kako grdo babo imaš pa ti. Zelo ne vem, kaj se je naredil, nekaj, kot da bi mi ven vrgli. Zdaj upam, da je tale Zoom še dela, zdaj sorry, Facebook mi ven zabrisal, zdaj sem pa naprej na Zoomu. Malo sem se dekoncentriral, ampak gremo naprej. Se pravi, paradigma, incestuozna paradigma, groze, ki sledi, če si jaz želim mamico, se vselej aktivira v moralno delikatnih situacijah, ko odrasel človek, moški, v enem segmentu svojega moralnega dogajanja ugotovi, da bi lahko ukradel. In ne ukrade, ker mu vest reče, ne smem. Ne smem nategniti tole dobro mrho, ker bom varal ženo, ki me ima rada. Ali pa, ne vem, tale je pa moj prijatelj, jo rad vidi. Jaz jo lahko nažgem, on je pa ne more, ampak jo ne bom, ker me vest peče. On si jo želi, jaz pa tega mojemu prijatelju ne bom naredil. Ne laži, ne kradi. Vse te, rekel, grehe, 7 grehov, od ko so napuh, pohlep, pohota, jeza, požrešnost, zavist, lenoba, teh 7 grehov, nekdo, ki nima moralnega razsojanja, mora brati v Biblijo. Vse v zakonu to ne piše, ampak Biblijo moraš iti brati. Če imaš pa moralni imperativ ponotranjen, pa čutiš, kaj je moralno pravo. In zdaj, moj point, jaz upam, da ste zdaj tole razumeli, ker tega psihologi ne razumejo na tak način. Jaz sem detaljno nekaj razložil, kar ni razložil niti Freud v teh metapsiholoških spisih. On je nakazal, jaz sem pa povedal, kaj je ključno. Ta kastracijska bojazen, dečkova, ker je kastratibilen,
je ključna in se nam sproža v moralnih situacijah, kjer moramo čutiti, kaj je prav in kaj ni prav, je pa luštno. In potem damo to prijetnost, načelo ugodja, to željo stran in delamo tisto, kar je prav. Moški. In dosežemo, Lorenz Kohlberg je temu rekel, postkonvencionalno stopnjo moralnega razsojanja. To je rekel Lorenz Kohlberg. Deklica, zdaj pa spoštovane ženske, ne gre za to, da bi jaz žalil ženske, ker imam Venero v levu, najvišjo stopnjo ljubljenja žensk. Veljam pa za antifeminista. Zdaj, kaj zdaj še to pomeni? Da se jaz prepiram s feminizmom zato, ker feminizm enači spola in kastrira moške, ki ne morejo dostojno očetovati v oedipalni fazi sinovom in deklicam, hčeram. Če se zgodi moškim simbolna kastracija, otrok ne more razrešiti Oedipovega kompleksa, kar pomeni, da je moralno razsojanje v odraslosti teh sinov, teh fantkov, dečkov, v odraslosti moteno moralno razsojanje zaradi feministične ideologije. In to še ni vse. Zdaj, kaj meni očitajo te feministke? Da govorim, da sta spola različna. Različna sta pa zato, ker je kastracijski kompleks, v najširšem smislu, glede na spol različen. Anatomija genitali je taka, da deklica nima kastracijske bojazni, nima kastracijske groze in paradigma moralnega razsojanja je pred deklici drugačna, šibkejša. Lorenz Kohlberg je s testi dokazal, to hočejo spotikati ali pa oporekati feministke. Lorenz Kohlberg je povedal, da je žensko moralno razsojanje šibkejše. Statistično je to dokazal. Grobo rečeno, najvišje stopnje moralnega razsojanja, postkonvencionalnega moralnega razsojanja, ki ga doseže 20% moških, ali pa še tokne, torej ne vsi, 20% tistih srečnikov, ki smo pravilno razrešili ljudi po kompleks, ena deklica ne doseže v odraslosti kot ženska. Zato, ker ni bilo kastracijske bojazni, ker ni bilo groze. Kaj bo, če si jaz očeta želim? Kaj mi boš mamica naredila? Kaj mi boš odrezala? Luliko mi boš zašila? Kaj? Klitoris odrezala? Nič od tega se deklici ne potika po glavi. Ona celo reče, mamica, ko boš pa ti umrla, ko boš stara pa grda, sem pa jaz z očem poročila. Kastracijske bojazni pa deklica nima, zato je okrnjeno njeno moralno razsojanje. To je moj point. Ampak dodajam pa v uteho žensk, ker ženske pa imate nekaj, kar mi moški nimamo na tak način. Tisto nekaj je pa smiljenje. Vi ženske znate sočustvovati s trpečimi in vaše moralno razsojanje dobrodošlo je. Vi rade pomagate in ko moralno razsojate, ste v bistvu kontaminirane s sočutjem. Ker samo po sebi ni nič hudega, nič slabo. Brez žensk se marsikaj, tistih 5 milijonov z tistega reveža ne bi zbralo. Ker tako zelo trpite in potem naredite vse, da se enim ljudem ene stvari dogajajo. Kar je moralno prav sicer, ampak vi to delate, ženske, zato ker imate to smiljenje tako močno, najprej osnovno je kastracijsko samo smiljenje, ki se inkorporira v poznejše moralno razsojanje. Ampak prav tistega pristnega čuta za moralno razsojanje načeloma pa ženske nimajo. In so na kateri stopni že? Na konvencionalni stopni moralnega razsojanja, kakršno načeloma imajo fantje v srednji šoli. Oni se naučijo, kaj se ne sme. In pol ženske, recimo, ki so inkorporirane vse te podsisteme, se držijo paragrafov kot pijanec plota. In tam se potem zgodi neka kalvarija, Anje Kopač Mrak, kalvarija koroških dečkov, ona je rekla, tudi ministri nismo nad zakoni. Če bil jaz minister, bi kršil te zakone in bi ta dva dečka vrnil detku in babici in bi bil interpeliran.
Ampak gledajte, zdaj pa to ni, pustimo zdaj Anjo Kopač Mrak, ki jo je že, rekel, odneslo z politične scene, ravno zaradi afere Koroški dečki. Zdaj se bomo pa vrli pa na to vlado. Ne. Zdaj tale Počivalšek, ne, je bil v situaciji, da je moral narodu zagotoviti opremo, zaščitno opremo, ne toliko narodu, bolj zdravniškemu osebju, zato, da ne bi prišlo do kolapsa zdravniškega sistema. Ne. Zdaj tole še vse laufa, tale Počivalšek je, za razliko od Galeta, ne, Ivana Galeta, je kršil kopico nekih zakončkov oziroma podzakonskih nekih aktov. A bo kdo kaj povedal, ker zdaj sem nekaj slišal. Se pravi, tale nekoga nekaj slišim, jaz bi rad zdaj bil, mogoče nisem snemanje pritisnil. Ok, upam, da mi v Ljubljani to snemate. Facebook mi je crknil. Se pravi, Počivalšek je neke odloke, mogoče pa kršil, ni šel v javni razpis na način, kot se to dela v mirni dobi, kadar ni krize, ampak je po hitri poti, ne, urgentno nabavljal maske in potem se je zadeva na koncu izkazala, da mogoče pa neki odloki niso bili čist spoštovani. Ne. Zdaj pa človek, ki ima postkonvencionalno moralno razsojanje v dani situaciji, v dobro naroda, krši zakone oziroma odloke. Ne gre v javni razpis, ker če bi šel, bi zaščitno opremo dobili za Božiča. Jaz sem mislil avgusta. Mi jo rabimo takoj, v 3 dneh. Kaj je treba narediti? Ja, treba je ne vem kaj narediti, kršiti neke paragrafe. In normalen moški reče, bomo kršili paragrafe. Preplašeni Ivan Gale je pa birokrat, on pa ne krši odlokov. Ne. Ampak bil je pa ta človek pa podpisan pod pogodbe za ne vem koliko milijonov. In kot preplašen gre v tisto tarčo in se tam spoveduje, si lajša dušo, pere krivdo, ne, jaz sem bil kriv. Ma da bi jaz to naredil, ne, se jaz ne bi čutil krivga, ker sem delal nekaj, kar je prav, ne nekaj, kar je držanje, nekaj, kar je moralno prav, nekaj, kar je držanje teh paragrafov. Ne. To je moj point. Point v smislu, da Počivalšek je delal nekaj, kar je prav, kljub temu, da je kot minister mogoče kršil kakšen interni akt. Kar mu sedaj anarhisti recimo očitajo, tisti, ki kolesarijo, ali pa tisti, ki so tam združeni, bodisi v Levico z veliko pisano, ali pa LMŠ, Robert Pavšič. Kaj ta delal, ne? Ta ima konvencionalno stopnjo moralnega razsojanja. On se drži kot pijanec plota, nečesa, kar se mu kaže, on svoje vesti, ki ga pekla, nima. Če pa ima, ne, je pa v enem hudem, nezavednem konfliktu, ne toliko s Počivalškem, bolj s predsednikom vlade. Predsednik vlade ima status očeta države. Oče naroda je Kučan. To sem že parkrat povedal. Oče trenutno te država je simbol mame, oziroma življenje v državi je simbol življenja v družini. Poglavar te družine je pač nekdo, nek hudič, ki se mu reče Janša, bi rekli te anarhisti z levice, ne? Ali pa z SD-ja, ali pa vsi tisti na levi, ki jih je, bi rekel, izdal Serpentinšek ali pa Šarec, ne? Pa ne govorim grdo o Serpentinšku, ker vem, da je lik Serpentinška bilo težko skreirati, lažje Hamleta igrati, kot Serpentinška skreirati, ne? Se pravi, Šarca jaz nisem kritiziral, ko je bil predsednik vlade. Par kritik sem mu namenil, nisem ga pa priorno kritiziral, zato ker čutim, da moramo nekoga, ki vodi državo, spoštovati inštitucijo predsednika vlade in predsednika države. Spoštovati, zato ker je to moralno prav. In zdaj v tem trenutku je moralno prav, da se spoštuje tistega, ki nam poveljuje v tej družini, v tej državi, ki je Janša. Ne? In če je karantena, če so ukrepi,
Moralno ni prav, da se stavka. Pa nisem jaz nek odposlanec Janše, ali pa ne vem, kaj bi rekel, ljubitelj SDS-a, nisem. Ampak kot teoretik moralnega razsojanja, pa kot nekdo, jaz vem, da imam čut za moralno razsojanje razvit. Ne? Danes moralno sklepam tako, da dajem veto na stvari, ki so dobre za narod. Ne? Sej tisti, ki pa kolesarijo, protestirajo, pa mislijo, da je dobro za narod, če se naredi državni udar, pa se Janšo likvidira. Ali pa ne vem kaj, simbolno kastrira, odstavi. Ne? Oni so tako moralno spotaknjeni, da jim ta racionalizacija omrači Moje mnenje pa je, da zdaj moralno razsoden človek, Ernest Petrič, mislim, da je moralno razsoden človek. In ta je popolnoma podobno razmišlja kot jaz. Pa je levičar. Veste, ta Ernest Petrič je leta od 68 do 72 bil proti, mislim, da je letnik 36, on je bil že starejši takrat. On je bil proti študentskemu gibanju, takratnemu. Ker takratno študentsko gibanje, pa to je bila anarhično gibanje, kot so vsa gibanja tistega časa bila. Ena sama uživancija. Ne? Želeli so, da ne bi bilo izpitov, ne? Ti letnik 49, 50, 18-letniki, najstniki so takrat stavkali. Danes so v vseh podsistemih na levi strani, cel filofaks je teh takratnih protestnikov. Francoski takratni protestniki, ne? So se borili za socializem, naši so se borili za več socializma. Vse francoske protestnike tistega časa je danes sram, da so tako protestirali, ker vmes se je zgodil pač vračanje k kapitalizmu, ne? Nažalost, tudi moja žalost, socializem je propadel. In edino častno gibanje tistega časa, recimo študentskih nemirov, ki so podobni, kot bi študenti zdaj radi, ali pa tista gibanja, mi smo univerza 10 let nazaj so bila ta gibanja. Leta 68, 50 let nazaj, je bilo pa edino resnično spoštovanja vredno študentsko gibanje, češko študentsko gibanje. Z Janom Palahom, on se je pa zažgal, ne? Sej je bil pritegnjen na svoj način, ampak ideja čeških študentov se je pa borila tako rekoč malo proti socializmu oziroma proti Sovjetski zvezi, proti totalitarizmu. Naši študentje so pa brcali v temo in zdaj nihče z desne ne zna oporekati temu študentskemu gibanju. Ampak tukaj sedaj jaz oporekam tem anarhistom, da spotikajo tolo vlado na način, da jaz to ocenjujem po nekih svojih moralnih percepcijah, da to ni moralno prav. Glejte, v Braziliji protestirajo študenti, intelektualci proti ukrepom brazilske vlade, oziroma ne proti ukrepom, proti vladi zato, ker ni vpeljala ukrepov, tako kot naša vlada. Brazilci protestirajo proti vladi, ker ni ukrepov. Mi pa imamo ukrepe po vseh standardih, merilih, visoko kotiramo. In zdaj te anarhisti, ki nimajo nadjaza, nimajo moralne razsodnosti, protestirajo. Ok, sedaj. Tak, protestirali so, ko je bila karantena, kršili so tiste osnovne zakone, ki se jih je bilo treba držati v tistem času, ker je bila nevarnost okužbe. Bi se morali držati teh ukrepov, ker je to dobro za narod. Oni so pa izzivali. Svoje agresivnosti niso mogli zazipati, oziroma jo niso mogli krotiti, ker inštanca nadjaza teh anarhistov je slaba, šibka. Taki v zgodovino, taki anarhisti ali pa taki posamezniki s šibkim nadjazom, ali pa brez nadjaza, so imeli tudi svoje ime. Navadno so jim rekli pankrti. Veste, kdo so bili pankrti? Pankrti niso bili tisti, kjer se starši niso poročali med seboj. Ne? Če ne bi jaz imel 2 pankrta doma, ker nisem poročen. Ampak to so bili dečki, ki pozneje kot odrasli niso čutili pečenje vesti. In so počeli pizdarje. Zaglavili so v zaporu, lagali, kradli, vse živo. Ker jim je oedipski oče skozi kastracijsko bojazen ni naselil postkonvencionalnega ali pa saj konvencionalnega moralnega razsojanja. Njim, tem anarhistom, pankrtom, je užitek imel veto, ne pa moralno prav.
No in za take, potem obstaja zakoni in ustava in Biblija. Zdaj se bom jaz probal dotakniti še enega drugega filma, Unthinkable, ker jaz sem enkrat vprašal, recimo takole, ali bi bil jaz sposoben ubiti človeka. Sem rekel, to pa ne, to pa ni moralno prav, to pa v nobenem primeru. Razen, pa sem se pa vprašal, kaj če bi jaz imel možnost s časovnim strojem se vrniti 80 ali pa 90 let nazaj in narediti atentat na Hitlerja. Ali bi jaz to šel? Opa, to bi pa šel, ker bi prihranil trpljenje milijonov ljudi pa smrt milijonov ljudi. In bi jaz, recimo, zdaj bom dal jaz svoje življenje, ali ne, to ni bistveno, ampak šel bi nekoga ubiti Hitlerja. In potem pa jaz vidim 20 film Unthinkable, nepredstavljivo, kjer je Samuel L. Jackson imel mudžahedina, mudžahedini, to je islam, džihadisti. Oni nimajo moralne razsodnosti, oni imajo imperativ moralnega razsojanja v Koranu, v šariatskem pravu. Tam noter je zapečatano njihovo moralno razsojanje. Tam ni fotar tisti, ki da noter nekaj. Ampak je tam fotar se boji Allaha, Korana, šariatskega prava in potem to naseli v Nadjas svojemu sinu. In potem v tem filmu se najde nek sicer Američan, ki je izdelal na nek način pa pridobil 4 atomske bombe in zdaj je bilo treba iz tega mudžahedina izvabiti informacijo, kje so te 4 bombe. Samuel L. Jackson je na koncu po vseh mučenjih, so nečloveška, tam je bila tudi ena ženska, ko je že tala, Carrie Ann Moss, agentka, ki je igrala v Matriki, zraven Nija, Trinity. Je agentka, ona pa zaradi sočutja podlegla skušnjavi, da bi mučili tega mudžahedina. V končni fazi so pripeljali ženo. Samuel L. Jackson je vrat prerezal pred njegovimi očmi. Vse je glava pekla. Ampak on, tam se izkazuje, da je postkonvencionalno moralno razsojal. On je reševal življenja 6 milijonov ljudi, nedolžni ženski je šel vrat prerezati. Ta mudžahedin ni izdal. Potem sta bila pa 2 aduta, še 2 otroka. Samuel L. Jackson je nameraval ta 2 otroka pred očmi svojega očeta, mudžahedina, ki je imel 4 atomske bombe. Ta 2 otroka je hotel mučiti. In je rekel, dajmo na vago, ali bomo tole naredili, ali bomo pa ob 6 milijonov ljudi. In ta film, izjemen film, zato da motrimo dilemo, kaj je moralno prav, kaj je postkonvencionalno moralno razsojanje, kaj je involviranje sočutja v moralno razsojanje, tisto, kar imajo ženske. In pejte gledati ta 2 filma, recimo The Book of Eli pa Unthinkable, Samuel L. Jacksonom. Zdaj bom pa, bi rekel, peljal še teh 75 intelektualcev, ki so, kaj so že naredili? Podpisali so se pod tam Rusovo peticijo, da se desno-sredinska vlada ne sme konstituirati, ker je Janša bad guy. Zdaj jaz ne vem, znam profilirati. Vem, da se je Janša v zvezi z Urško Bačovnik, jaz sem šel naknadno gledati ta intervju, simpatičen. Se je malo, bi rekel, normaliziral. Ni popadljiv to, kot je bil, 30 let nazaj v času osamosvojitve in takrat je bil dobrodošlo popadljiv. Ampak zdaj se mi zdi z mojim profiliranjem dost dozorel pri 60 letih politik. Ampak teh 75 intelektualcev mogoče imajo neke informacije, ki jih jaz nimam. S temi informacijami, ali pa Ljudmila Novak tudi nima rada Janše. S temi informacijami bi mogoče jaz spremenil mnenje o Janši, ampak zdaj v tem trenutku se mi zdi, da moramo biti lojalni, če tudi Janez Janša, tej njegovi vladi, desno-sredinski vladi. To je moj moralni sklep. Ti intelektualci so šli pa na to listo. In so šli večina njih tudi na listo, ne vem, 100 nekih podpisnikov, ki jih pa Vesna Vuk Godina zdaj neko listo naredila v podporo Ivanu Galetu, češ da mora dobiti državno nagrado. Ne, po moji percepciji
je Ivan Gale na konvencionalni stopni moralnega razsojenja, recimo tudi Joc Pečečnik, predvsem pa Počivalšek, minister, na postkonvencionalni stopni moralnega razsojenja. Tista, ki je cenjena. In mi se moramo boriti, da se v vseh podsistemih znajdejo moški, ki so na najvišji stopni moralnega razsojenja, postkonvencionalni. Vse tem moškim se tudi potem mogoče zgodi kakšna napadalka, ne, pa podležejo. Tisti, za kateri dam roko v ogenj, da imajo postkonvencionalno moralno razsojenje, Bog ve, kaj imajo doma s tisto ženo, ampak tam se v nekih nastavljavkah se jim libido spusti sketne in tudi Nadjas tam postane prešibek. Nadjas, vest, ki peče. Saj lahko, da jih vest peče, ampak načeloma mi stremimo k temu, da mora biti v vseh podsistemih moralno odgovorni moški. Tu in tam so lahko ženske, ker zaradi sočutja pride tudi do pravilnega moralnega razsojenja. In ravno njihovo sočutje je dobrodošlo. Zdaj pa ne vem, zdaj se mi pa tle neki eni javljajo. Koliko je zdaj ura, moram je zdaj to kaj končati. Mogoče bi naredil kak sklep. Jaz mislim, da sem večino tistega, kar sem nameraval povedati, v tem predavanju povedal, razen to, da mi je crknil Facebook, to pa ne morem pomagati, še enkrat mi šel v živo. Glejte, zdaj pa vzemite malo za premislek, tole sem vam želel povedati, neke tehnične motnje smo imeli, tole predavanje sem jaz dva taka generalki, predavanja vaj, posnel, ne. In to lahko dobite na YouTubeu. Ampak zdaj je pa možno, da dvignete roko pa diskutirate z menoj. Zdaj bom rekel, ali kakšno vaše mnenje predstavite, ali zastavite meni kakšno vprašanje. Jaz sem šel nazaj v živo na Facebook, prej mi je vse ven vrgli in sem dal Zoom konferenco na prvo mesto, Facebook sem pa malo zanemaril, ampak pravim, to predavanje, dva taka predavanja sta na YouTubeu in bo ta šla v naknadno gledanje. Zdaj pa, če kdo na Facebooku želi spremljati debato, če je kdo, ki ima neko korajžo, pa želi polemizirati z mano, mogoče kaj napisati, tudi pogovarjanje bo pošolsko z roko dvignjeno. Ja, to je moj co-host, povedal spot, imate tlele ikono, dvignete roko gor, pa vas jaz sprejmem, če bi kdo rad kaj povedal. Lahko mi napišete, zdaj, če ne bom uspel tukaj odgovoriti, bom na Facebooku odgovarjal vse, kar mi boste zastavili. Sicer pa, ne vem, mogoče kakšno iztočnico, če bi kdo mi dal, da še kaj bolj pojasnim. Recimo, tole vidim, ADHD sem si napisal. ADHD-jevci so otroci, predvsem fantje, ki so nemirni so. Pa ni problem nemirnost, nimajo živce zjebane. Ok, gensko znajo nekateri biti malce bolj živi, ampak pri vseh teh ADHD-jevcih se jaz sprašujem, kje je foter? Kje je ojdipski foter, da bi svojega sina v red spravil? In potem je nekdo, ki te ADHD-jevce v red spravlja v nekih kempih, nekih letnih. Aljuš Pertinač, ko me zdaj klicaš? Zavrni. Ne moš me zdaj klicati, Aljuš. Klical me ADHD-jevc oziroma učitelj in mi je rekel, vi ste edini, ki ste izpostavili očeta kot ključnega, pri tem, da so mnogi fantje razposajeni in imajo diagnozo ADHD. Jaz sem video posnel, kjer se jaz zgražam nad psihiatri, ki nekateri ne kužijo bistvo Oidipovega kompleksa, vloge očeta, ki zajezi
pretirano živahnost teh fantov. Vse si živahen, ampak nekih moralnih norm se moraš pa že v otroštvu držati. In to naredi oče. Veste, kje je oče? Tisti oče, ki ga žena, mamica, otroka spoštuje, se mu ukloni. Tisti oče. Ne? In pa smo se s tem dotičnim, vsega imam nekje na Facebooku, pogovarjajo se neko, kaj ne drugega, kot da posnamem video, pišem tekste in razložim staršem, ne se ločvati. Ker boste zajebali otroke. Sine na svoj način, deklice na svoj način. In pohota ponavadi zmaga. Ljudje se danes ločujejo za kos poscanega mesa. Tlele, zdaj bom pa prebral. Ali je kolesarjenje že posledica generalizacije, ki se je rodila brez moralnega generacije, ki se je rodila brez moralnega razsodnega očeta in je na nek način dokaz Freudove teorije? Jaz bom rekel, vse je dokaz Freudove teorije. Vse je dokaz. Ti kolesari, ko sklepajo moralno sodbo, njim zmaga bes do Janše ali pa bojazen za uživanje, za katerega bojo prikrajšani, na primer moderni umetniki, ki se grejo slačiti pred kulturno ministrstvo, namesto da bi čakali nekih UTD subvencij. Mislim, jaz se ukvarjam z umetnostjo, ker hočem preživeti in grem na oder. Ampak jaz sem tako dobro predstavo narediti, da bo 100, 200, 300 ljudi prišli. Ne enkrat, 200krat. In že imam 200 predstav. Izrabljam kulturo oziroma umetnost za preživljanje. Umetnost sem si sposodil, pa nikoli nisem nameraval biti umetnik. Znam tudi lepo risati, tistega Lafreuda vzati ali pa dva. Sem se jaz, zdaj ta kamera ne vidi, tam je še en Freud, tiste Freud. To sem si jaz narisal. Portretiral sem za 50 € svoj čas, zato da sem preživel, ker znam dobro risati. Moderni umetniki ne znajo nič. Imajo en leninitis. In mozejo državo in zdaj se bojijo, Janša ne bo to ukinil, gremo stavkati. To moralno ni prav. Zdaj, Freudova teorija pa natančno o tem govori. In nažalost, jaz sem mislil nekoč, da imajo Slovenci močno psihoanalizo. Takolo, nimamo močne psihoanalize. Vse je Žižek močen, Dolar močen, tudi feministke nekako vladajo, ampak zamižijo pa v tistem segmentu, kjer Freud govori o kastraciji, o Edipovem kompleksu, ker to pa ni voda na mlin feminizmu, pa liberalcem. Spola sta različna. In Edipov kompleks, pa teorija moralnega razsojanja to dokazuje. V povezavi s Kohlbergom. Jaz upam, Kristjan, da si tole, da sem malo nakazal, dajte drug prebrače, če izločimo tistih par starejših, ki protestirajo, starejši, vse so tudi intelektualci, ampak intelektualci imajo pa transferno negativno čustvanje s tistim očimom, ki je Janša, s tistim, za njih je hudič. Ampak jaz sem pa rekel, tudi če je hudič, pa če dober vlada oziroma vod državo, glavo damo dol, fair play, on je prišel, se ustoličil kot desnosredinska vlada po protokolu, ki je bil predviden, natančno za situacijo, kjer nekdo skoči z letala, Šarec. In zato, da nimamo predčasnih volitev, to kot v Italiji, imamo to rezervo in smo jo legitimno uporabili, sestavili desno-sredinsko vlado, ima zdaj moralno razsoden človek, da glavo dol, sej, ok, mu ne rabiš čestitati, ampak ga spoštuješ, zato ker je to fair play, ker te more nadjaz podučiti, politični bonton, politična kultura je taka, 100 dni mu je treba mir dati, ne pa v teh 100 dneh ste ga spotikali, nekateri so ga, moji levičari, tudi uglajeni tam neki intelektualci, Vesna Vugodina, ona je ženska, kastracijske bojazni, ona ni imela, ona je šibka v moralnem razsojanju, da sem jaz na lastni koži doživel, ki smo organizirali nek seminar. Ampak moški intelektualci, Vinko Medrndorfer, Boris A. Novak, jaz sem to imel za moralno razsodne ljudi. Čeprav Vinko Medrndorfer ima izredno staro ženo. To se mi pa čudno zdaj, kako lahko ima tako okus 15 let starejša ženska. Sem rekel, kaj je pa z njegovim Edipom, ampak njegove knjige so pa dobre. Moji ljubi Slovenci.
Ampak te intelektualci imajo zamero do Janše, ki včasih predstavlja veto. Dramo v našem nezavednem na tak način, da še tisto močno moralno razsojanje, ki ga imamo, zabrazgotini občutek, kaj je moralno prav. Ker imaš bes, ne do Janše, do lastnega fotra. In v tem transfernem negativnem razmerju, jaz upam, da veste, kaj je. To je čustvovanje na nezavedni ravni, ki ga je upeljal v psihoterapeutiko, v psihoanalizo Freud. Če razumete transfer, vam povem, da mnogi levi intelektualci so v izredno negativnem transferju z Janezom Janšo in zato besnijo. Oni bi naredili, ne vem, državni udar, spodbujajo kolesarje, protestnike. Jaz pa ocenjujem, da to moralno ni prav. Pa nisem edini levičar, ki to tako gledam. Ne? Pa Ernest Petrič, ne? Starosta moralnega razsojanja, levosti slovenske, je tudi proti. Ampak proti je bil tudi na tistih študentskih demonstracijah leta 1968. Zdaj, Kristjan, jaz upam, da sem nekaj ti povedal. A je še kjer, ki bi kakšno roko dvignil? Zdaj to, da bom socializem pa demokracijo, jaz mogoče, ideja je, da tole okroglo polemično mizo ali pa tale Zoom predavanja organiziramo še naslednji četrtek. Jaz lahko obdelam teorijo zarote, tole cepljenje, 5G tehnologijo, ne? To so teorije zarote. Ali pa moje videnje socializma, ne? Nobenega demokratičnega socializma ne more biti, ne? Ampak ideja socializma, ki je pa bila nekoč, to moramo pa spoštovati. Pa NOB moramo spoštovati. S pripombo, da so v NOB-ju blesteli, ker moram to reči, psihopati. Pa tudi na domobranski strani so blesteli moralno pokvarjenci. Ne? Ampak tisti narodni heroji so pa delali tisto, kar moralno razsoden človek ne naredi. Sam moralni standardi v vojni so demolirani. Nadja za tako rekoč ni, ker je vojna zabrazgotinila vse duševne procese in še tist moč nadjazki je se zazipa v vojnem stanju. Zdaj, tisti, ki ste na Facebooku, se jaz opravičujem, ne, ker nas je ven vrgli, spontano. Jaz ne morem zdaj Zoom konferenco prekiniti, pa Facebook nazaj dati, zdaj sem ga. A bi mogoče še kdo kaj napisal, super, hvala, Kristjan, ja, a bi še kdo kaj napisal, zdaj, ali moram kaj scrollati, da je že napisal, ker jaz zdaj tole ne vidim. A ima kdo kako drugo mnenje, ki ga bi mogoče povedal, sam mikrofon, če bi roko dvignil, tam imate ikono, roko se dvigne, kaj vem, tlele ne vem, ali sem jaz kaj spustil, ali sem bil v čem nejasen. Jaz mislim, da sem ključne stvari povedal, tudi v modernih umetnikih, mogoče. Ne mi zameriti tisti moderni umetniki, jaz spoštujem umetnost, ampak jaz sem se skozi Freuda poglabljal v teorijo razumevanja umetnosti, ki je popolnoma podrejena nezavednemu. In to moderni umetniki ne vejo. Ne? Tam so delali eksperimente, ne? In so oslu dali rep v slikarsko platno, ga je vsekal kol gobca un pa z repom, ki je v slikarsko platno. In kaj je nastala? Mojstrovina slikarska, pa se pa in to je pa moderni umetnik, najbolj cenim 20.000 evrov, mark je bilo še takrat, ali dolarjev, so ta eksperiment naredili. In to so si hvalili, ja. Pa rekel, pejte sem zdaj, poslušajte, kje da 20.000 dolarjev, v to roke dvigvali, so to prodali, se je to narisal. Se poslušta všeca zrasla. Glede, umetnost je tisto, kar naše nezavedno prepozna v kompatibilnosti z načelom ugodja. Če se pa ti tam čudiš, pride do averzije, do zoprnosti. To ni umetnost. To ni umetnost. To je gliko, da bi šli, ne vem, v glasbo, pa ne not poznajo, pa tam cigu, migu, pa toliko bobne. Nič ne bi ven prišli, pa bi rekli umetnost. Ne, to ni umetnost. Po Freudu to ni umetnost, ampak mora naše nezavedno mora zapopaditi videno. In tisto, kar nezavedno zapopade kot ugodje, pridobi status umetnosti. Kič ni umetnost.
ker mi ne doživljamo nekega povečanega ugodja. Umetniki največkrat sploh ne vedo za bistvo svoje umetnosti. Šele psihoanaliza jo zna interpretirati in razložiti, zakaj je to umetnost. Ne? Umetnik pa nima pojma, kaj naredi in pol pride do umetnosti. Ga vsi kujejo zvezde, ampak on v resnici ne ve, zakaj se gre. Mogoče bi bil izjema Salvador Dali, taj pa Freuda bral. Da si s Freudom dobil živo in rekel tisto, kar vi govorite o sanjah, jaz rišem. Dejansko, ko sem jaz šel Dalija gledati, 3 ure sem bil tam v tistih Benetkah. Vsako sliko sem gledal, kot bi sanje gledal. Sanje kot kraljevska pot do nezavednega. Ok, kakva rokca kje? Pa še kdo kaj je rekel? Ker zdaj, jaz mislim to, da bomo, če bo kdo zgovoren, lahko potegnemo več kot 1 uro, ampak sicer smo tako planirali od 1 ure do 1 ure pa pol. Če ima kdo idejo, da bi kako temo takole v taki Zoom konferenciji ali pa kakem predavanju, zdaj tale, če pride drugi val, smo čist v pizdi, najebali, ne? Bo več tega, ampak dajte vi idejo, ali ta zimske urice, ali pa meni, napište, to delam jaz iz dobre volje. Z dobre volje. Ne, to nima nič plačan. Zdaj, to bilo super, če bilo to plačan. Kje bo? Sponzorje bomo dobili. Bo država to plačala? Jo, moderna umetnost bomo rekli. Glejte, da se nam pa dobiti, ok, mimo teh osebnih svetovanj, ki tudi laufajo, jaz bom še, upam, še na odru. Ne? Razočarana gospodinja, 200 pri telih nastopov imamo, jaz upam, da jih bomo še 100 naredili, zato, ker tam poučujem. Ravno Oedipo kompleks. Ampak to na smešen način. Če nas ne bo korona zjebala, gremo še na oder. Pa se tam nekaj nauči, tam je zadeva seksualna. Tole so pa družbene teme. Ne? Sej vmes me je Aljuš klical, ne, za Faktor. Ne? Drugi teden, če bi. Ne? Moram drugi teden tega mesarjevega sina obdelati. Skrtine, ko je tam Moravče. Fotar je bil mesar. In tukaj je Freud nekaj povedal. Ne? Ni slučaj, da je tole se zgodilo, po mojem videnju, psihoanalitičnem, pa se to je za sklep. Da se tale, ne, revež, ki je mogel tam tisti drek pucati do detka pa babice, pa je pa izločen iz dedovanja, ne. Fotar je bil pa mesar. Bog ve, koliko klanje tam malo videl. Otroci ne smejo videti klanja, nikoli. Ker moram terapirati take ljudi, s hipnozo najdem klanje, videno v otroštvu. Pa ko ti ven useka, ko si zgorel, ko ti tilt naredi, pa uporabiš nekaj, kar imaš na hard disku. Fotar mesar. Ok. Zdaj tole, dajte mi, lahko mi še kaj napišete. Predstavo na obali, bo vedel, kdaj imam predstavo na obali, kanimo jo imeti, tam nekje Izola, ampak tale agent Toni Lamovšek, King Kong teater, ve, ali bomo tole speljali, planiramo, ali bo vse skupaj po vodo padlo za te ponovne nekih ukrepov, karantene. A zdaj, Breda, Roke Nigor, jaz vam zadelal tolo, pa zdaj zaključil, se vam zahvaljujem na pozornosti. Spremljite moj Facebook, pa mogoče Twitter, tam bojo neki linki, oziroma to predavanje, mogoče še boljše, ko sem ga zdajle spelil v 2 generalkah, ki sem jih imel ta teden. Zato, da sem se privadil na to vrstno izpostavljanje. Zdaj pa drugega nimam, kakor da rečem hvala. Hvala. A moram še kaj? Pismo, se ne vem več. Ok, tam zdaj šel gledati tale Facebook, zdaj pa tle končaj. Hop dal.